Živjo, pozdravljeni vsi, ki radi tečete, da se nam pridružite danes tekom nagrad. Pod geslom sem študent in rad pomagam. In sicer je prijavnina izdelek za pomoč družinam v stiski. Te izdelke, ki jih boste pa vi prinesli, bomo pa potem na Karitasu razdelili družinam, ki rabijo pomoč. Tako da res dobrodošli, da se nam pridružite ob 18. na Prešernovem trgu, da skupaj pomagamo.